Ja, pa še ena stvar, ne? Tale avto ima dva izpuha. Plus pike pa zato, ker sta toliko ta prava, da bolj ne morata biti. Lej. Ti posluš, ne, malo dež pada, ampak nič hudega. Avto za mano je tist, ki bo danes v primežu. Gre za enega večjih avtomobilskih posebnežev, ki je na naš avtomobilski trg prišel v zadnjem času. Tole je nova generacija Citroena C4. Ker moja mami prvič videla ta avto, ne, se ni mogla načuditi njegovi riti. Mislim, v šusu je dojela, da gre za zelo poseben avto. Vsaj oblikovno, se nič ne ve, kaj ga žene, kakšna je kabina, kako se pele. Ampak to, da je pa mal drugačen, ker absolutno drži, ne, to je dojela pa takoj. A veš, v tem času, ko sem testiral ta avto, sem ga vozil več ali manj po zglednih podlagah, zdaj je pa čas tudi zato, ker je vsem mal dvignen in svojo pojavo namiguje, da se zna v njem znali tudi kakšen gen križanca, ni čist nič narobe, če ga zapeljamo tudi malo na makadama, prav. A veš, je hecen, ne? V tvojih, vaših, naših glavah bo treba ponovno resetirati to, kaj pomeni pri Citroenu C4. Ne pozab, Citroen je to značko prilepo že mrskakšnemu avtomobilu. Verjetno se pa strinjamo, če rečem, da ko si rekel Citroen 4, da si ponovat najprej pomislil na klasično kombi limuzino. Še vedno je to kombi limuzina, ampak taka čist nač klasična. Zelo individualističen pristop je Citroen obral in meni se zdi, da je to priložnost za ene orang sladko kisle. Ok, prva sladka, Citroen kaže zelo močno formo. A veš, se mi zdi, da se pri Citroenu ponovno zelo dobro zavedajo, da kad ti rečeš Citroen, da ljudje pričakujejo nekaj posebenega. Zdaj pa, kaj praviš? A je to nekaj posebenega. Da ne govorimo o zadku, ne. Prosim lepo pogled to oblikovno razgibanost. Takšen pristop je v hipu prepoznaven. Zdaj, ali ti je to všeč ali ne, to je, mislim, stvar posameznika. Zadnja šipa je sicer deljena in to se tudi vidi, ko pogledaš v to zadnjo špego. Iz kabine to zgleda približen takole, vidiš? V bistvu je presenetljivo, ne. Zadnja šipa je zelo položna pa zelo oska, ampak ko ti pogledaš v špegu, vidiš čisto vse, ker bi si nek voznik želel videti. Preglednost je, no, celostna preglednost ni idealna. A ja, pa še ena stvar, ne. Tale avto ima dva izpuha. Plus pike pa zato, ker sta toliko ta prava, da bolj ne morata biti. Lej. Evo, dajmo se osredotočiti na ta desenga. Se pravi, gre za čista prave rore. Na nek način to deluje čudno osvežilno za opazovalca. Tako zgleda pa tudi nadaljevanje izpušnega sistema. Vidiš? Zdaj pa tako. Če je bila prva sladka to, da je Citroen v formi, je druga sladka to, da se je Citroen odločil za spremembo pristopa, za spremembo koncepta. Jaz se dobro zavedam, da je med vami veliko tistih, ki rečete, pa zakaj toliko SUV-jo, zakaj toliko križancev? Citroen se obrača za željami kupcev. In trendi v tem trenutku so pač takšne, da so SUV-ji pa križanci totalno in. A veš, in C4 ni SUV, je pa, bom rekel, terensko navdahnjen. Raven tok, da je malo višji od tal, da je preglednost malo boljša, pa da je malo lažji iti noter pa ven. Tretja sladka, kokpit. Kabina na splošno. Zvezdi Poglej, torej stvari v osnovi izgledajo takole. Razmeroma majhen volan, ki je sploščen zgorej in spodaj in zaradi svoje majhnosti mogoče malo spominja na tiste v Peugeotih, je zelo dobro oprijemljiv, stikala so jasna, ni jih preveč, na drugi strani volana je digitalni zaslon, ki je sicer majhen, ampak so nam projecirani vsi te pomembni podatki. Zdaj, kateri to so, seveda lahko zbiraš s kratkim pritiskom na gumb, lahko se odločiš za navodila navigacije, za potovalni računalnik, za kupenih drugih reči. Potem imamo pa tukaj zelo velik digitalni zaslon. Kar se tiče menijev uporabnosti, moram reči, da si Citroen tukaj brodi po povprečju. Mi je pa zelo všeč, da sem v tem pretežno digitalnem kokpitu najdu ta tri stikala. Gre za preprosta, lična, dober feeling je, kaj jih zagrabeš stikala, s katerimi upravljaš klimo. Bravo, Citroen. No, potem prijemo pa do, po mojemu mnenju, enega ključnih pozitivnih presenečenj tega avtomobila do uporabnosti. Poglej, pod stikali klimatske naprave je zelo lahko dostopna polička namenjena brezžičnemu polnjenju telefonov. USB-C, klasičen USB, pod njo še en zelo velik in prostoren predal za drobnarije, potem ena mala zareza za ključe. Na sredinskem grebenu se bo nabiral prah, to bo treba pucati, sem hotel dati
to kot eno izmed kislih, ampak ker vedno to omenjam, bomo danes to spustili, tok, da veste. Potem je recimo tukaj le eno drobno stikalo oziroma izbirnik prestav, mislim, smeri vožnje. Zgleda malo nenavadno, tak mejhen je, ampak navadaš se ga pa v šusu in moram priznati, da kljub temu, da je malo nenavaden, da je potopljen noter v ta greben, sploh noč ven ne štrli, da je razmeroma mejhen, je pa ergonomsko odličen. Takoj se prevadaš funkcijam, zato ker pač bolj preprosto ne more biti. In tudi feeling celotnega stikala je zelo dober, ker je iz aluminija in ti daje občutek kakovosti. Zdaj se premaknemo pa še na prostor pred sovoznikom. Pazi to. Všeč mi je, kakšen poudarek je dal Citroen uporabnosti in tudi domiselnosti. Poglej, pritisneš, tukaj je klasičen predal. Potem pritisneš ta gumb. Dobimo pa prostor namenjen papirjem, tabelci, zelo uporabno, domiselno. Pa gremo pa še na ta tretjo stvar. Evo, tukaj si pa lahko prepneš ali pa zapneš še kakšne papirje, mape in tako naprej. Fajn stvar. Ok, zdaj vržemo uč pa še na vrata, seveda sprednja in zadnja imajo enako foro. A vidiš tale ročaj iz tkanine? Je tako, da te Citroen malo naokrog prinese, ne? Gre samo za element, ki ne bi popestril vrata in ko sem se jaz najprej noter usedel, sem hotel začeti grabati, a bi to šlo, a veš. Nima uporabne funkcije, ne moreš zagrabati. Tukaj je samo in izključno zato, da zgleda dober in moram reči, da so mi take fore ful všeč. In zdaj, ker bo šlo za primarno družinski avtomobil oziroma imam občutek, da ga Citroen tako vidi, je prv, da se usedem tudi v drugo vrsto. Tukaj pa, a veš, karoserija si videl, kako je izzivalna, ne, kako streha, pravzaprav, ker pokopejo skopade, ne, ampak da bi pa manjkal prostora za glave, to pa ne. Dost placa bo tudi za noge, seveda je 5-sedežnik. No, pa še kufer, lej, prostora je za 380 litrov, prostornina je torej povprečna, nič posebenega, obenem pa čist dovolj za take vrste avto, mislim za avto iz tega segmenta. Moram priznati pa, da je precej lepo obdelan, valjda, dvojen dno, še spodi nekaj maga prostora, predal desno, predal levo. Četrta sladka, udobje, ki ga je C4 sposoben ponuditi. In ko govorimo o udobju, ga jaz delim na dva dela. Ta prvi so sedeži, ne samo sprednji, ampak tudi zadnji. Obenem je treba dve stvari povedati. Sedeži so zelo mehki, zelo udobni. Mogoče bo kdo pogrešil več bočne opore, obenem je pa to avto, ki se tudi približe ne pretvarja, da bi bil športen na kakšen koli način. Jaz to cenim, Citroenu je jasno, kakšna je njihova identiteta, kakšna je identiteta točno tega modela in se s tem niso kaj preveč ubadali. Drug del udobja je pa, kako je nastavljeno podvozje. Potem sem že govoril na zadnje konc koncu že pri testu Citroena C3 Aircross. A veš, gre za to, da avto kombinira usluge klasičnega vzmetenja, ki jim pomagajo tudi hidravlični dročniki in ti pridejo prav takrat, ki je treba ublažiti ekstremnejše lukne grbine in to delajo precej dobro. Avto je mehak, avto je na easy. V tem pogledu je klasičen Citroen in to je nekaj, česar se bodo kupci razveselili. In s tem udobjem razvaja na takšnih podlagah, torej na klasičnih makadamih, pa tudi pri običajni vožnji. Pravzaprav imaš v tem avto, ne glede na podlago, na kateri se voziš, 3/4 sajta feeling, da se voziš po putrčku. Ok, zdaj se na vrsti pa kisle. Prvo prepisujem vmesniku, sicer je zaslon velik, vse skupaj je zelo pregledno. Konec koncev je menijska struktura precej minimalistična, kar mi je všeč, ampak moram priznati, da ni najbolj odziven, da so v tem segmentu pa tudi na splošno že izdelki, ki so precej hitrejši pa preprosto boljši. Druga kisla, plastika ponekod, predvsem sprednji pa spodnji del vrat je res precej trda, pa ne ugledna, ampak to ne uspe pokvariti feelinga v kabini. Tudi to je pomemben ob tem še povedati. Tretja kisla, ta avto je tako kot vsi sodobni avtomobili opremljen s sistemom start-stop, moram reči, da njegov timing občasno, ne pa vedno, ni najboljši, kar pomeni, da sem pa tja ugasne v malo nerodnem trenutku, takrat, ko si glih v križišču, pa nisi čist zihar, a bo šel ali ne, zato ker se prilagajaš drugim v prometu, nisi zar to velik problem, ampak je pa občasno moteče. Ok, prišli smo do pete sladke. To je pa več kot zadovoljiva izhodiščna, torej serijska varnostna oprema. Poglej, že v osnovi je opremljen z radarskim tempomatom, že v osnovi ima LED žaromete, že v osnovi zavre sam takrat, kaj treba, obenem prepozna tudi kolesarje in pešce. Na pamet se je naučil tudi prometne znake, sicer najdeš še veliko stvari na doplačilnem seznamu, ampak ta gola osnova je taka, kot mora biti. Bravo. Ok, to so bile sladko kisle, zdaj pa seveda, da ne pozabim, še motor pa cena. Točen tega poganja 1,2-litrski PureTech motor, 96 kW oziroma 130 konjev, 230 Nm navora. Pri meni je to pomenilo 7,5-litrsko porabo, včasih malo manj, včasih tudi kje več, ampak ne prav doskrat. Menjalnik je samodejen 8-stopenski v večini primerov zadovoljiv, občasno se malo obotavlja, to je treba priznati. Pa še cena. Poglej, točen tale avto, torej s tem motorjem, samodejnim menjalnikom, košta dobri 24
Jurijo. Glede na to, kaj dobiš po varnostni plati, glede na karakter, glede na prostor, glede na vse, kar ti avto sposoben ponuditi, se mi zdi to zelo razumljiva cena. In to je v bistvu to, ne? Bottom line pa, lej, za ta denar zelo uravnotežena ponudba. Se po mojem bi se morali na koncu zelo strinjati, ne? Kljub temu, da je hud alternativc, da se zauzema za ene vrste ekscentričen pristop, jaz nekega večjega minusa preprosto ne vidim. A veš, jaz C4 vidim kot ene vrste mainstream posebneža za tiste ljudi, ki v nobenem primeru ne želijo iti na prvo žogo. To je pa tudi kar za pohvaliti, ne? Da imamo neki, kar bojo zbrali vsi tisti, ki bojo rekli, poslušaj, Leon je lušten, Golf tudi, tisti, ki ima parki pa pri Toyoti, me tudi ne zanima najbolj, jaz bi šel pa mal po francosko. Ok, folk, to je to, sem prepričan, da sem kaj tudi pozabil, vem tudi, da mi boste to dali zelo dobro vedeti v komentarjih in that's it. Ajde, čau.